Danes bom govoril o tem, kako se spopasti s tesnobo. Tesnoba je pravzaprav nekaj zelo normalnega pri vsakem posamezniku, vsi jo poznamo, vendar pri nekaterih, in teh je skoraj tretjina, pa vsaj enkrat v življenju povzroča tako močne težave, tako hude težave, da pride do tega, da ga posameznika omejujejo v vsakodnevnih opravilih, recimo se izogibajo kakšnim opravkom, recimo vožnji avtomobila ali pa določenim prostorom, recimo zaprtim prostorom višine. Veliko ljudi pozna strah pred višino, strah pred zaprtimi prostori, strah pred velikimi odprtimi prostori ali velikimi trgovinami. Imamo, kadar te tesnobe tako močno omejujejo posameznika, jih lahko poimenujemo anksiozne motnje. Poznamo veliko anksioznih motenj, recimo generalizirano anksiozno motnjo, panično motnjo, fobične motnje, obsesivno-kompulzivno motnjo. Vse te motnje se pogosto pojavijo skupaj z depresijo ali pa sprožijo depresijo, kadar trajajo dolgo časa in so nezdravljene. Kako se s tem spopasti, pa je pravzaprav nekaj, kar zahteva zdravljenje, obravnavo dostikrat in sicer obravnavo ali psihoterapijo, včasih tudi kombiniramo z zdravili. Imamo pa seveda tudi cel kup, recimo temu, praktičnih navodil za posameznika, kako se lahko s tem spopade, predvsem, da se sooči s svojo tesnobo, da jo sprejme, da poskuša iskati načine za spremembo negativnih misli in da sprejme tudi te telesne simptome tesnobe, ki so za marsikoga pravzaprav razlog, da poišče pomoč. To je tudi namen tega srečanja, ki je pravzaprav v osnovi posvečen še Svetovnemu dnevu duševnega zdravja, ki je bil 10. oktobra. Pozdravljeni vsi skupaj. Moram reči, sem zelo prijetno presenečena, ker glede na vremenske razmere smo se bali, da bo manjši oziroma da sploh ne bo odziva, tako da očitno je tema zanimiva in vas je privabila. Pozdravljam vas v imenu OZARE, organizacije, ki deluje na področju duševnega zdravja in pa tudi v imenu Močnega združenja Rdečega križa, ki nas gosti v njihovih prostorih. 10. oktober je Svetovni dan duševnega zdravja. Vsako leto ga obeležujemo na različen, na drugačen način. Letos smo med se povabil zdravnika Petra Kapša, specialista psihiatrije, ki nam bo povedal nekaj o tesnobi, kaj to je, kako se z njo spopadati, kako jo prepoznamo, o tesnobi, za katero sem prepričana, da smo jo vsi doživeli že nekajkrat v življenju, da je to del našega vsakdana. Res pa je, da se ljudje različno s tem spopadamo. Zato bi kar predala besedo. Hvala Zlatki za vabilo, pa za to, da sem lahko med vami spet. Jaz sem z veseljem pridem, se mi zdi, da je dan duševnega zdravja, svetovni dan duševnega zdravja, seveda nekaj, kar je prav, da obeležimo. Mi vsi, žal nisem mogel jaz prav tiska prav 10. ampak jaz mislim, če to je 2 dni kasneje ali pa prej, da to sploh ni tako bistveno. Bistveno je, da se mi zberemo pa da posvetimo neko temo, recimo temu dogodku. Tako da hvala tudi seveda Rdečemu križu za tudi z moje strani, ne, da sem lahko tukaj. Jaz se vidi tak lep prostor, pa ne, v osnovi že fajn, da se lahko dobimo. In pride do, ne vem, do stopnice, ga stisne za roko in reče pazi, ne, pazi, da ne boš padel, ali pa recimo pride do ceste, da jo bosta skupaj prečkala in reče pazi, pazi avto, pazi kamion.